Nad modrino Jadrana so v enem najbolj prestižnih hotelov v Sloveniji, v Grand Hotelu Bernardin, ustvarili vrhunski ambient z izbranimi storitvami za sprostitev, naravno nego in užitek. Iz Mediterana, Azije in Oceanije so v Paradise Spa prinesli tradicionalne načine za nego telesa, zdravja in duha. Morje, pomirjujoča in sproščujoča masaža, vonj po eteričnih oljih in udobje povsod okoli nas. Nasmehi mojstric in mojstrov tradicionalnih masaž in čarobni dotik dlani nas v okolju, polnem umetniških zgodb, odvedejo v rajski občutek varnosti, udobja in sprostitve. V našem hotelu se prepletajo gosti, bi rekli, počitniški, kongresni gosti in ravno ta prilagodljivost programa, čas za njih daje neko posebnost. Mi nismo zdravilišče, ne? Nismo majhen kozmetičen salon, ampak je splet različnih programov, katerega skušamo nuditi med sprostilnimi masažami, negovalnimi tretmaji in tudi terapevtskimi masažami. V prvi vrsti imamo program, ki se imenuje Mediterane. Smo le na topu Mediterana, imamo tudi punkaj, torej imamo tudi moderne prijeme oziroma moderne iz preteklosti azijske prijeme, torej programe, torej imamo tudi tajske masaže, ki tudi se delijo na terapevtske, jasno, to je ena najstarejših oblik zdravljenja, pravno tajska masaža, ravno tako negovanje. Imamo te programe, kot so Good Morning in the Spa ali pa Spa Party. Predvsem kongresni gost nima časa čez dan in mu zgodaj zjutraj odpremo vrata, kako in on oziroma v kopalnem plašču si privošči tisto jutranje razvajanje. Mi imamo odprta vrata za vse, sploh. Mislim, nehotelskim gostom ali domačinom ali enodnevnim gostom. Imamo tudi primerno take programe, imamo One Day Spa Treatment, Mediterania, Pongkraj, torej enodnevni spa. Po celodnevnem, bom rekel, uživanju mu privoščimo tudi kakšno dobro solatko, cesarjevo solato, napitek, tako da resnično lahko uživa. Enako tudi, Good Morning in the Spa, nekdo pride od zunaj in si to tudi privošči. Ne? V sodobno oblikovanih prostorih iz naravnih materialov nas pozdravijo prizori iz sanj. Utrujenost izginja, napetost popušča, misli se poigravajo z domišljijo in pripovedujejo zgodbe.